V največjem pakistanskem mestu se tako strokovnjaki kot tudi prostovoljci pogosto odpravijo na peščene plaže, kjer si prizadevajo, da bi zaščitili morske želve. O pakistanski obali se je pred nekaj desetletji razmnoževalo 5 ogroženih vrst, danes pa svoja jajca na 2 plažah v okolici Karačija in na nekaterih nenaseljenih otočkih v bližini meje z Iranom ležejo le še zelene morske želve. Imam skromno prošnjo za vse ljudi, ki imajo v sebi kaj človečnosti. Biti človek ne pomeni le ljubiti drugega človeka. Tudi te živali potrebujejo enako pozornost in ljubezen. Peščene plaže pakistanskega mesta, kjer živi okoli 22 milijonov ljudi, so priljubljena lokacija za preživljanje prostega časa, ob obali pa je v preteklih letih zraslo več betonskih hišic. Slednje po ocenah strokovnjakov močno vplivajo na razmnoževalne navade želv, ki za leženje jajc potrebujejo peščene površine. Če že človek komaj hodi med obalo in betonskimi hišami, to pomeni, da smo želvam odzeli njihov prostor. Ko pridejo iz vode, ne bodo našle suhega prostora za odlaganje jajc. Torej, prisotnost tega betona botruje k propadu živalske vrste. Prostovoljci, ki se med avgustom in januarjem v nočnih urah sprehajajo ob obali in opazujejo želve, poskrbijo, da samice med kopanjem jame in leženjem jajc nihče ne zmoti. Omenjena jajca nato odnesejo v poseben center, kjer jih za 45 do 60 dni zakopljejo nazaj v pesek in tako zagotovijo, da mladih želvic med valjenjem ne ogrožajo divje živali, psi ali mimoidoči. Težave povzročajo tudi velike luči, ki jih uporabljajo obiskovalci zabav na plaži. To so velike zabave, ki motijo želve. Majhne želve okoljevarstveniki prinesejo nazaj na peščeno plažo, ko so te stare le nekaj ur. Leta 2022 so s pomočjo prostovoljcev tako uspešno izvalili in izpustili okoli 30 tisoč želv, letos pa bodo te rezultate predvidoma še izboljšali.